Spet je čas za rubriko Spletke in lepo zdrav Sari, naši novi spletkarki. Dobrodošla v studiju. Živjo, Katja, živjo infodromovci. Zelo sem vesela, da se bomo družili in klikali na Čist hudo. Novost spletk v letošnji sezoni je komentar meseca. Sara, kaj si izbrala? V zadnjem mesecu je bilo na vseh profilih Čist hudo veliko komentarjev, žal nekaj tudi takih, ki jim lahko rečem sovražni govor. A več je bilo lepih in spodbudnih. Komentar meseca je zapisala Kafi. Jaz bi tudi imela tok živali, pa lepa imena za želve. Ta komentar je zapisala pod video z 224 tisoč ogledi o Anžetu in njegovih domačih živalih. Katja, tudi sicer so objave na TikToku zbrale več tisoč ogledov in poleg tega, ki si ga že omenila, je tudi postala viralna tudi objava o Adamu, ki ima izjemen spomin. V spletkah sem jo vprašala, kako je, če si TikTok famous. Ko je moj video postal viralen, so me ljudje začeli ustavljati in začel sem deliti avtograme. Ko sem izvedel, gledal sem tudi sam šel pogledati. Anže je zvezda na šoli. A je kdo med vami videl od Adama posnetek? Ja! Jaz sem prvo na infodromu še celo gledal. Jaz TikToka ne uporabljam. Z mamico na TikToku, ko smo sedela skupaj na kauču in zasledim Adamov posnetek. Starejši učenci so mi povedali, da so me gledali med kosilom v šoli začeli spraševati. Tato me. Avtoceste jih niso zanimale. Ko sem šel v prijatelju prespevati, smo gledali TikTok. Potem smo našla na TikToku video Adama. Ful dober je bil. Neverjetno. Si bil presenečen, ko si videl, kako hitro se število ogledov povečuje? Sploh se nisem mogel predstavljati, da bo se iz tega videa še kaj nadaljevalo in sem bil zelo presenečen in zelo vesel. Meni je sestrič povedal za video in tudi drugi prijatelji iz drugih šol so mi govorili za video. Pogosto dobijo veliko ogledov zabavni ali nenavadni posnetki, a ni tako preprosto. Uspeh Anžeta in Adama nas uči, da sta pomembni predvsem iskrenost in strast do tega, kar počneš. Ste vedeli, da ima toliko komentarjev? Ne, nismo. Komentarjev sploh ne gledam, ker me pač ne zanimajo, tudi nijam TikToka. Mali Einstein, mali genij. Bil sem zelo presenečen, komentarji so bili zelo pozitivni in sem tudi zelo vesel. Ko sem gotovila, da ima toliko ogledov, sem mislila, da se bo tako ful spremenil, da še vedno enak, pa se ne navaži s tem. Nobeden od njih ni načrtoval, da bo postal slaven. Preprosto zajeli smo tisto, kar ju veseli. A lahko še jaz enega? Seveda. Kdo ve, mogoče boš prav ti naslednji, ki ga bo spoznala cela Slovenija.